Ko govorite, kaj je 45, 46 glas, ne, imel sem kar nekaj sporočil, da bomo dobili podpore za različnih strank. Ne pričakujte od meni imena, ker je pač ne bom dal, vsak se bo jutro odločil po tistem in upamo tistem, da bo delu ne pri svoji odločitvi v korist države. Jaz menim, da imamo vso legitimno pravico, da pričakujem pozitiven rezultat, kajti konec koncev ne, tudi kot relativno zmagovalcu so nam to zaupali državljani. Ne pozabiti, da smo mi v 7 tednih delovanja dobili največji možen obseg glasov, nekaj čez 315 tisoč tu in mislim, da to nekaj so ne okoli 320 tisoč in do njih smo odgovorni in v vsakem slučaju bomo dali vedno prednost državnim interesom pred strankarskim interesi. Enako pozivam tudi druge. Vsak drug se bo odločil po svoji vesti, svoji želji, svoji volji in videti se bomo jutri, ne, po glasovanju, tako da bo vse jasno.